Spoštovane Slovenjgradčanke in Slovenjgradčani, sem Miha Prepotnik in kandidiram za vašega zaveznika v državnem zboru na listi Alenke Bratušek pod zaporedno številko 9. Rojen sem Slovenjgradcu. Dolgo let sem igral rokomet Slovenjgradcu. Bil sem tudi član tabornikov Severni kurir Slovenjgradcu. Nato me je pot zanesla v Ljubljano na študij. Potem sem se tudi zaposlil v Ljubljani. Danes sem zaradi službe nenehno razpet med našo prelepo Mislinjsko dolino in Ljubljano. Tako iz ljubljanskih izkušenj do zelo dobro vem, kako pogosto se pozabi na Koroško. Da Ljubljančani praktično ne vejo, da je Koroška tudi v Sloveniji in da potrebuje razvoj. Zato vem, da potrebujemo koroškega predstavnika v Ljubljani. Koroškega predstavnika nas vseh Korošcev. Ne more in ne sme nam biti vseeno, kaj bo Slovenijo s Koroško Slovenjgradcem. Kaj bo ostalo našim vnukom, otrokom, pravnukom, zanamcem. Zato skupaj ustvarjamo prihodnost za vse nas. Vem, da zmoremo in v tem kratkem času je vlada Alenke Bratušek že dokazala, da zna in zmore. Ugasila je že številne požare, ki so posledica napačnih dejanj in rokovanj iz preteklih let. Dejstvo je, da ga po dr. Drnovšku ni bilo junaka, ki bi uspešno vodil našo državo. Mogoče je danes čas za žensko, za junakinjo, za magistro Alenko Bratušek, ki je pokazala znanje in pogum, ki ga moški voditelji niso znali pokazati. Ona pa je znala popeljati Slovenijo v enotno in boljše jutri. Zato kandidiram na njeni listi. Za koroškega predstavnika v Ljubljani, za nadaljevanje dela našega dosedanjega koroškega poslanca, gospoda Matjaža Zanoškarja. Zaostajamo več kot 20 let uničujoče politike in rešimo Slovenijo, Koroško, Mislinjsko dolino, Slovenjgradec. Za nas gre, za naše otroke, za naše vnuke, za naše zanamce. Pustimo jim nekaj. Kaj želimo, kaj potrebujemo Korošci? Seveda bi tu najprej izpostavili ceste, tretjo razvojno ost, ki bo omogočila razvoj, pretok tako turističnih, kot tudi gospodarskih stikov. Zavzemal se tudi za ohranitev socialnih pravic. Realno ohranitev pokojninskih pravic. Zakaj? Vsi imamo starše, detke, babice in vsi bomo nekoč uživali sadove minulega dela. A za dosego tega cilja moramo najprej zaposliti mlade in jim dati priložnost in ne jih prepustiti trgu oziroma odhodu v tujino. Sodelovanje med generacijami, izkušnje starejših in mladostna zagnanost. Mladim omogočiti zaposlovanje z jamstveno shemo za mlade. Za turizem se bom zavzemal. Koroška je prelepa. Samo vabi turiste, da pridejo. Za razvoj družinskega, kmečkega turizma, zdravstveno-zdraviliški turizem, športni turizem, letalski turizem. Vsako delovno mesto v turizmu prinese še ob sporednih dejavnostih dodatna delovna mesta. Gospodarstvo, učinkovita javna uprava, pomoč gospodarstvu. Gospodarstveniki sami govorijo, ne potrebujemo vlade, ne potrebujemo politike. Le pustite nas delati, mi bomo že znali, mi bomo že zmogli. Le ne mečite nam polena pod noge in ne delite nas na leve, desne, zgornje, spodnje, pikčaste, zelene. Kako bomo naredili učinkovito državo? Kako bomo podcenili državni aparat? Evropska mesta so dvomilijonska, imajo enega župana za 100, nekaj 100 zaposlenimi. Mi imamo v dvomilijonski Sloveniji 212 občin, 212 županov, krat toliko podžupanov, krat toliko svetnikov, krat toliko različnih svetovalcev in krat toliko različnih prisklednikov in prikoritnikov. Torej, zavzemal se bom za nekontaminirano politiko. Kaj mislim za pod nekontaminirano politiko? Politiko, ki ne bo več izčrpavala ljudi, delila na leve, desne, zgornje, spodnje. 20-letno učinjočo politiko moramo narediti konec. Koruptivni politiki moramo narediti konec. Odzem nelegalno pridobljenega imetja. Moramo se zazreti v jutri. Ne moramo več gledati za nazaj, kaj se je zgodilo pred 70 leti. Kdo je koga. Zato, moji dragi Slovenjgradčani in Slovenjgradčanke, za Slovenijo gre, za zavezništvo, za nas vse. Najpomembnejši ste vi, dragi krajani. Skupaj smo močnejši in zato zmoremo. Ne more in ne sme nam biti vseeno, kaj bo z nami, kaj bo jutri, kaj bomo zapustili našim otrokom, našim zanamcem. Podprite me na prihajajočih volitvah, zavezništvo se zavezuje za napredek, za razvoj. Sem Miha Prepotnik, kandidiram na listi zavezništva Alenke Bratušek pod zaporedno številko 9. Hvala za zaupanje, hvala za glas. Gremo na zmago.